Je li? Ne, ti ti to cijelo življenje kuhaš. Je tako kot mora biti? Desetka. Desetka. Čakaj, zdaj še moš pa barvo, pa izgled, pa vse. Če ti še dam to dol. Zdaj pa povej. Rabiš sploh kruha, ne? Ne. Ne rabiš? Takšen kot mora biti, glej ga. Glej, kak je lepi lonci. Glej. In tekstura gulaža, takšna kot mora biti. Je vredi. Barva, von, okus, meso, fino, mehko. Ti pa uživaj. To moraš probati. Ti pa uživaj. Za nas ta čudne, ki ne moramo vam podol, kaj bi ti rekel? To je ta prava stvar, s tem bi mogli vsi probati, to bi mogli probati. Tu, ja. Ti že veš. To. Nišija. Tekstura prava, barva prava, okus odličen. Resno? Ja, evo, to je to.